Čak ne prvi, pa drugi. Jambor se je zlomil. Ja. In potem je izgubil jadro. Razumem, sam cel je pohna na krv. Jambor. Dobro jutro. Bravo, Ja, glej. Damjan. A sta videla unga možakarja? Dedek brez prinesla že pol kilometra. Pa sem šel pa na užilje, na cuker, na učke gledati, v zadnje učke. Orinec, noter, membranca. Ne, kaj boš pil? Jaz bi...